Lep pozdrav, kuštranci, kuštranke. Evo, danes vam pa kar takole spotoma, medtem ko bom jaz Matevža že zabril. Bova še žrebala. In sicer, evo, novembrska razvajenka. No, te verjela, ampak prijavili se vas je skoraj 300. Tako da možnost, da ste žrebana, je 1:300, a ne? Vsak mesec več, pa da ne bomo dolgovezali. Evo, Matevž. Že pa kar žrebo, ne? Evo. Ti pa kar začni. Ajde, veš kao žreba. Bebe. Pa da. Gledaj, zdaj takole, ne? Ne. To? Ne. Evo. Alija Stražišar. Evo, Alija Stražišar, bravo. Čestitamo. Zmagala si, zdaj le te bova poklicala. Za vsak slučaj pa še eno rezervo, če se Alija premisel. Za vse tiste, ki danes nimate sreče. Janja Dular. Evo, Janja, rezerva. Za vse tiste, ki niste imeli sreče danes, pa spodi pod videom boste najdeli link, ki se lahko že prijavite za decembrsko razvajenko, ali pa nas poišite na Facebooku oziroma na spletni strani. Čau! Srečno, čau!